Čekaj, kje so ženjeni? Kar naprej. Hello, hello. Živjo, živjo. Brat pa sestra. Živjo, Rok. Peter. Hvala, da pa niste brat pa sestra. Ne, mi smo pa dobra prijatelja. Mi da so brat in sestra v Kristusu. To mi znači čarno povedala. Kdo je čarno? Dej, rečmo nekomu, da ponesem vas. Ne, ne, bomo prijani. Bomo prijani, ker nijem časa zdaj. Zrihtaš, Pero, dej. No, začakam. Kako to izgleda? 12. Obleka. Mi treba pomočnica. To čisto je bilo. Kaj si? Kaj je vrop? Se kar si. Še rosti na kratki na kratki. Pol. Šo? A mi daš? Ja. Tole, ja. Te pa bom misliš iz pade. A ti znaš to izgledaš? Ne. Ne? Kolo, štiv. A ja. Kole? Ja, fotko pa bi bilo 30 stupinj. A bi ima pomadla, kaj ne? Ha? Da bi se ima pomadla. Ne, zakaj? Ja, ne. Si boš to enšet na potem? Pa ne, ne. Si boš čim drgati na potem? Da, samo. Lahko je še. Mora, kutke, bilače, da tam kot prosim. Še malo treba? Še? Ja. No, da bi to je dobro, da bi to je dobro. A je v redu tako, da? Ja, meni je v redu. Bo šla za kaj? Vseda. Mam, too late, a veš? S to smo povadili. Sem jih ga zožil. Wow. Pa ti še rekel, ne? Še rekel. A gdje se švicaš, kaj šele, če bilo sončno? Ja. Ja. A ti to ustrižem? Mogoče bi fajn. Bi fajn, ne plenaš kaj. Zdravo, sem zelo. Kako si da to nabira? Ti, ali ste, ali? Pač, ne vem, bo se zmeni. Vamos! Andrej ima metuljčke. Tisto, ki se bo danes večer igrali, on že včeraj gledal. Real je zgubil. Res? Ja, 5-0 je zgubil. Ja. Ima je punca zdal pred na njim. Sam je. Ja, zna njim. Kaj pa to pomeni? Usain Bolt, mami. To je Andrej. Kamo? Zastavim. Dajte, čekaj, čekaj. Še malo bolj skupi se stlačite. Da pa rečete sir. Čeber. Tilo, še malo bližje oči. Vi boste ga zakorakali, ok? Ok. Kar tako, živahno hodite, kot da ste nekam odpravljeni. Ok. Ok, jo. Ko? A, sama, sama. Ok. Kdo? Mi dva z roka? Ne, nič nismo se roda. Ali veš, kukar pade, tako mama. Okay. No, tole je super, tole zdaj je super, ja. Tu zdaj je super, ja. Ja, ja.
Dobro ste ih imali. Možemo se hodio, ne? Dira, zdi, pobija, ne, ti ga nauč. Te vas kupi. Reče, imaš še jedno marilo. Te budu dajmo čakno z drugim sebi. To tako je to tako. Nekaj naprej odpeljo. Te možnosti imam. The light star. Ne, sem tam špilj. You're painting scenes on my storyline. So carry me where you like. Odpremo tole za pico. Gleda, na kaj sem sigur. Če bojo podrejo zdolj padel, aj se jim zdaj upisimo. Nekaj. A imate kakšne rupčke, pa vatke za sultice? Ja. Od tu! Adio vsi! Ajde, bok! Se mi morate dobro skriti, je rekla gospa. Ne. Drži obliko. Moj kroči obliko. Ja. Zdaj vdemo na tle. Zdaj vdemo kličice sam. Ja. Daj, pipa. Mogla se mi, da jo. You got it. Lepa, moja moza. You got it. Drži za to si mi že enkrat rekla. Ker žalost mi je da sem dobro sporočila. Ne moram. Slepe je rejeno tako da. Ja, moram. Ja. Urazno sem jih, jaz drugač pa je Kelina. Ovo so vlupčko, le? Kaj nova vlupčka? Kot nisem jaz odvrčil, kaj ti že? Jaz sem se bova. Se bova. Morajdo. Čak sem tle, pa da bi všel se spodili. Ne, ne, spok sem ne da ne. Tak se vstav. Ej, svoj šipi tudi. Ko si zrihte. Do take glasses, do. Jaz sem pa šopek ponesel. Jaz se nimam rojstnega dneva, jaz se ne ram. Ne tebi. A, ne? Jani. Jani. Kaj, mislim, povej mi, po kaj si prišel? To je moja bodoča žena. A žena? Žena. A ti si prišel po ženo, a... Po ženo. Po nevesto. Po nevesto. A ja, pravš, da ne... Ja, lej, idem pogledat, če... Lej, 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 kako se... Bi šel na manj! Lej! Lej, zame, dej. Lej, lej, že dolg časa se trudimo, no, ampak lej, ja, še kar bi pa nas je, no, dej, dej. Kaj se gremo, žen? Ti še nisi? Dej, me mož. Jaz sem bila že trikrat poročena, trikrat doma, zdaj sem pa še četrtič. So, če da sem mlada, imam energije, kuham dobro, vsi so bi zadovoljni, tako da jaz sem za, ajde, pridi, gremo mi dva. Ne morem, ne morem, to. Ne boš ti mogo primeti, pa zaplešati. Pa ti pa nekaj manjka.
Kaj ni manjka? Je tista, ki bi se jaz njo poročil, ima naravno. Jaaa, ta mladina, zbirči, ne biti preveč zbirči, ko boš samo stavljati. Ne vem, ne, me že počas manjkuje, veš? Zdaj grem pogledati, še kdo. Janja, šta pa gor? Imaš še razvojeno? Ja, privednuc. Lejte se obje pace, na vsake druge mela pace. Čudovita. Daj, bilo bolj šlo. Daj. Šta bo manca vidila. Spoštoval vsem iz svojega življenja. Jaz, Janja, spremem tebe, Andrej, za svojega moža in ti obljubim, da ti bom ostala zvesta v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubila in spoštovala vsem iz svojega življenja. Blagoslovi Gospod ta prstana. Naj Janja in Andrej, ki jo bosta nosila, ohranita med seboj popolno zvestobo. Janja, spremi ta prstan v znamenje moje ljubezni in zvestobe. Andrej, spremi ta prstan v znamenje ljubezni in zvestobe. Očeta, sina. Tudi ta ljubod ni običajna.
zdaj tako močna. In zrela ura in svet, privilegije imeti take starške, zelo, zelo me imam rada. Veš, kako lepo ti bo brat reči, ki se ti dogajajo, ki so čisto zares filmske in tako lepe, da se konstantno sprašuješ, če so resnične. To je bil uvodni stavek mojega dolgega zapisa nekje februarja 2020, ko se je vse začelo. Ko smo se začela, mi dva. Draga Janja, Junti, moja draga zaročenka. To pismo ti pišem, ker vem, da imaš pismo zelo rada. Naj bo to pismo nekaj prijetnega. Vedno se vprašam, kako se morajo pisma začeti, kaj morajo vsebovati in tako naprej. No, zdaj pa ugotavljam, da je pismo lahko napisano na kakršenkoli način, da ne rabi biti neka uradna listina s pravili. Danes bom pisal o hvaležnosti. Zate. Za tvoje darove, za tvoje dejanje, za tvoje ekspresionistične izražanje. Hvaležna sem si, da sem pisala. Hvaležna, da lahko poslujem v začetke in tukaj in zdaj objamem vse, kar sva. Hvaležen sem, ker te lahko vsak dan zjutraj objamem. Krati pa te poljubim in ti rečem, ljubim te. Potem pa te samo gledam, ko še vedno spiš in si tako lepa, ko si polniš moči za dan, ki je pred teboj. Ko ležiš včasih kot povožena, a hkrati tako polna in lepa. Dragi Andrej, Andrew. Ali Andy Brandy, kot ti ljubeznivo rada rečem. Že od začetka mi je bil podarjen tih šepet, ki je pravil, da bom s tabo šla v dni, ki jih zdaj živiva in pričakujeva. Po vsem tem času sem ti napisala že veliko pisem. Rada imam besede. Rada jih izbiram, prebiram, podarjam. In tokrat se mi je jezik kar malo zatikal. Kaj napišeš fantu? Ti bo čez dan, dva, tvoj mož. Kje rastejo dovolj dobre besede? Kje naj jih naberam? Idealnih ni. In najbrž tudi nisem našla. Sem jih pa vseeno poskušala nabrati na kup. Hvaležen sem za tvoje nasmehe, za tvoje fore, naprimer pol srčka, za navihanost in veselje nad življenjem, ki ga vsak dan kažeš in vsak dan na drugačen način. Hvala, da si zavetje, da sva drug drugemu dom. Hvala za tvojo neskončno potrpežljivost. Hvala, da si neusmiljeno ogledalo in brusni kamen, ob katerem gradim vse svoje ostre kote. Hvala za tvoje nežne opomnike, kot na primer
a čutiš, da se boš kmalo našla, pogrešam te, mirno in mojo. Hvaležen sem za vse tvoje misli in besede, ki si mi jih namenila v zadnjih dveh letih. Tako nevredno modre so tvoje besede in tvoj glas. Tako pomirjajo. Ob telefonskih pogovorih s tabo je bilo in je še vedno tako prijetno, umirjeno, najno. Hvaležna sem za tvoj humor, za nalezljivo navdušenje in radovednost. Krasijo in barvajo najino življenje. Hvala za šolo moje nežnosti, moje potrpežljivosti, zaupanja, izpuščanja in sprejemanja, iskrenosti, učenja majhnosti in darovanja. Hvaležen sem tudi za vsa tvoja pisma. Lepo jih je prebirati, hraniti. Hvaležen sem za skupne zajtrke, ko se nama ne mudi, z veliko sadja in predvsem dobrimi forami. Hvaležen sem za vsak tvoj da, za vsak dan, ko se odločiš zame, tudi ko so res temni oblaki nad nama in med nama. Hvaležen sem za to, da si upaš biti odločna, direktna, iskrena, pristna in zelo nežna. Hvaležen sem za tvojo vero v Boga. Predvsem pa sem hvaležen za tvoje ljubko srce, ki je res ogromno. Rad te imam. Malo pa sem tvoj, zaročenec Andrej. Ljubim te. Hvala, da me imaš tako zelo rad, pa čeprav veš, da skozi moje rane rani. Da te toliko krat presenetim tako, kot si ti ne želiš. Da sem tudi vse tisto, česar se bojiš. Hvala, da me izbiraš bolečinam navkljub, strahovom navkljub, v zaupanju, da sva poklicana v več z veliko začetnico. V teh dneh mi je toliko krat odzvanja. Vse, kar sem, sem zaradi tistih, ki me imajo radi. Ali vse, kar sva, sva zaradi tistih, ki najo imajo radi. Rada imam vse, kar sva postala, lepo mi je in veselim se vsega, kar najo čaka. Življenja in skupne poti se veselim, skupne poti tudi v njegovo naročje. Vem, da najma ne boš, da ne boš pustil, da bi nama bilo dolgo tukaj, ne? Ljubim te. Ja, ja. Stay
find yourself at home and tell me where you've been. Don't worry, you don't have to prove yourself, you belong here in my arms.